Volilna udeležba je bila v drugem krogu niže kot v prvem, kar je na nek način razumljivo. Ni bila tako bistveno niže, kljub temu pa niže od 50%, tako kot v prvem krogu in to seveda ni dober znak. Mislim, da bomo morali to vsi skupaj, celotna slovenska politika, vzeti izjemno resno in v prihodnosti predlagati korake, ki bodo povrnili zaupanje ljudi v to, da je možno probleme reševati preko demokratičnih institucij in da je seveda za ta cilj potrebno narediti tudi spremembe, za katere smo mogoče še pred meseci ali leti verjeli, da nikoli ne bodo potrebne.